Trenutek zatem, ko se je vlak med škripanjem in vse počasnejšim ritmom ropota koles zaustavil v zidanem mostu, je v kupeju nastala tišina. Motilo jo je samo enakomerno govorjenje mladega ženskega glasu iz sosednega prostora. Popotnik je na pogovor postal pozoren šele takrat, ko se je oglasil izza njegovega hrbta težek glas druge ženske. Tebi se zgodi toliko stvari, ker si lepa. Vejš, no, je rekla prva, to sploh ni važno. Ni važno, kako zgledaš. Žensko mora biti zanimiva, to imaš v sebi ali pa nimaš. Po naravi ima to vsaka. Vprašanje je samo, ali se tega zaveda. Vsaka ženska najnih let, ko pride v moško družbo, vsakokrat najprej pomisli, s katerim od teh bi lahko spala. Lahko rečeš, da pomisli, kdo ji je všeč. Ampak vse to je isto, če govoriva odkrito. Na koncu zgodbe je zmeraj tudi to. Razumeš? Tak je zakon narave. Popotnik je odmaknil pogled od odprte knjige in prisluhnil. Kdo ne bi? Se to ne pomeni, da je takoj pripravljena, da bo šla v posteljo, je nadaljeval prvi glas. Ki je neki? Pomisli pa. Pomisliti se sme, ni res? Ampak tudi, če ne pomisliš, se to zgodi, ker to je podzavestno, razumeš? Vsaka, vsakokrat o vsakem, ki ga sreča, to pomisli. Eni jo seveda svojim videzom ali govorjenjem takoj odbijajo, ampak že če si reče, tega moškega se ne bi mogla niti dotakniti. A ni ravno to dokaz, da zmeraj pomisli tudi v tej smeri? Vprašanje pa je, ali si je sposobna to vsaj malo priznati. Če tako misel potlačiš, potem se pač ne smeš pritoževati, da se nihče ne zmeni zate. Če hočeš biti zanimiva, se ne smeš potegniti vase. Pustiti moraš, da tvoji notranji impulzi svobodno krožijo in pri tem lahko ostaneš čisto spodobna. Razumeš? A jaz svojim vedenjem izzivam? Niti malo ne. Ampak vseeno se okrog mene kar naprej sučajo, kakšni potencialni zapeljivci. To je zato, ker si lepa, je rekel drugi glas še težje, skoraj žalostno. Mene še v službi gledajo, kakor da sem kos pisalne mize, za katero sedim. Zadnjič sem sedela v tem vlaku v temi, je rekel prvi ženski glas. Nihče ni mogel videti, kakšna sem. Vstopil je policist. Tudi jaz nisem niti videla, kakšen je. Niti tega, ali je star ali mlad. Da je v uniformi, to sem že videla, ko je odprl vrata in vprašal, če je prosto. Popotnik je odložil knjigo. Nič nisem odgovorila, pravzaprav sem napol spala. Tista plava lučka je svetila pod stropom in najprej mi je bilo malo nelagodno tako sama z neznanim moškem v kupeju po noči. Se veš, včasih ti kdo kar sede nasproti in začne govoriti. Ali pa molči in se potem kakor slučajno dotakne z nogo tvoje noge. Poznamo take slučajne dotike. To mi je zmeraj zoprno. On pa je sedel k vratom. Jaz sem sedela pri oknu. Kar naenkrat sem se počutila nekako varno. Skoraj bi spet zatrevala. Nisem imela kaj zgoditi. No, vse zadnje je bil policist. Pripovedovalka se je zasmejala. Ampak čutila sem, da me gleda. Ves čas me je gledal. In sem seveda pomislila. Kaj to takega? Vsaka pomisli. Ko sem pomislila in ker sem vedela, da me gleda, sem si nehote popravila krilo, ki mi je zlezlo nad kolena in to je bila napaka. Ko se je vlak zaustavil na neki postaji, sem slišala, da globoko diha. Bil je razburjen. In tudi mene je to nekoliko razburilo. Ne vem, kaj je počel, ker ga do konca vožnje nisem pogledala. Nisem si upala pogledati, ker je nekaj sopel, pravzaprav odkrito rečeno, oba sva malo hitreje dihala. Pa ni bilo nič, zase to že lahko rečem. Zanj pa nič ne rečem, ker nič ne vem. Vem samo to, da sem takrat, ko sem pomislila
In ko sem si popravila krilo, nekaj sprožila. Neko kemijo, ki je začela delovati. Proti koncu vožnje sem že razmišljala, kako bom sploh prišla iz tega kupeja. Ob tem pa do takrat, ko sem hotela oditi, sploh nisva spregovorila nobene besede. Potem je le vprašal, če se pogosto vozim s tem vlakom. Ni me še videl. Rekla sem ja, vozim se vsak teden. Rekel je, da on tudi, službeno. Zvočnik na peronu je začel drdrat, da vozi na drugi tir vlak iz Zagreba. Hip zatem je zahrumelo mimo oken. Popotnik je vstal in pritisnil uho k steni kupeja. Slišal je samo to, da mlad ženski glas še zmere pripoveduje, vendar ni mogel razločiti nobene besede več. Sedel je in vzel knjigo. Ni jo odprl, ker ni mogel brati. Vlak iz Zagreba je zasopel in se umiril, nekaj vrat je tresnilo in slišati je bilo glasove potnikov, ki so izstopili in hodili čez perone. Spet je zavladala tišina. Meni se kaj takega še nikoli ni zgodilo, je rekla druga otožno. Pa sem tudi že kdaj sedela s kakšnim moškim sama v kupeju. To se zgodi samo lepim ženskam. Bejsno, je rekla pripovedovalka. Nekaj časa sta molčali. Slišati je bilo neko curljanje, natakanje vode ali soka v plastične kozarce. Ne bi smela povedati Robiju, je rekla. Samo nisem vsega povedala. Samo to, da sem se vozila s policistom. Vprašal je, ali vso pot? Rekla sem, da ja, kaj pa je to takega? Sama v kupeju? Zakaj pa nisem šla v drug kupe? Nisem mogla užaliti človeka, da bi kar ostala in odšla. Vlak je javno prevozno sredstvo. Ljudje sedijo v kupejih in se vozijo. Bila sem kar malo jezna, ampak njega je to čudno vznemirilo. Je bil kar nekako ranjen in ves teden mi ni izpustil iz rok. Zraven me je pa ves čas nekaj zasliševal, kot da bi bil on policist. Malo ljubosumja ne škodi, še koristno je. Lahko pa mimo grede sprožiš premočna čustva. Besede so nevarne. Moraš paziti, da se pregloboko ne zapleteš v kak pogovor. Tisto je pa potem res lahko nevarno. Sama ne veš, kdaj te odnese in kdaj stopiš čez rob. Ker enkrat sem bila pa res koza neumna, da sem se tako zapletla, sama ne vem, kaj mi je bilo. Bilo je tudi na tem vlaku. Vagon se je stresel. Zadaj so priklapljali kompozicijo iz Zagreba, na katero je vlak čakal v zidanem mostu. Bil je Makedonec, črn fant, z oguljenim nahrbtnikom in odprto knjigo. Takrat sem bila še zelo mlada in zelo neumna. Takoj sem pomislila. In tudi on je pomislil. Bral ni čisto nič, samo odprto knjigo je držal ves čas na kolenih, drugače pa je sedel nasproti in se smejal in govoril kot dež. Spraševal me je o vsakem kraju, mimo katerega sva se peljala, kakšna drevesa rastejo in kakšni ptiči letajo spodaj nad reko. Malo mi je bilo nerodno, ker sem tako malo vedela o svoji domovini, niti o teh krajih, mimo katerih sem se tako pogosto vozila. O ptičih pa sploh nič. Šla sva v vagon z bifejem in si razdelila steklenico piva. Kar naprej sva se nekaj smejala, niti ne vem čemu. Naenkrat sva bila prijatelja. Klicala sva se po imenih. Razgrnil je zemljevid, ki ga je imel s seboj, in me prosil, naj mu pokažem, kje se voziva. Pri tem se je najprej nekajkrat dotaknil moje roke. Potem pa je tako tesno stal ob meni, da sem čutila vonj njegove kože. Malo preveč sem mu dovolila. Tisti svobodni impulzi so kar malo preveč svobodno krožili okrog najinih glav. Tako da sem bila od vsega tega že malce omotična. Ja, kar nekakšna vrtoglavica je bila to. In potem, ko sva izstopila, mi je rekel, da je sam v tem mestu in res ne ve, kam naj se obrne. Vprašal me je, če vem za kakšno poceni prenočišče. Bil je nek hotel, v katerem sem nekoč prespala starši. Robija takrat še ni bilo nikjer. Rekla sem mu, da mu lahko pokažem, šla sva tja in potem sva stala v mali recepciji. Rekla sem, da bi se bilo zdaj pametno posloviti, on pa je rekel, da pametno mogoče že, samo da midva nisva videti preveč pametna. Če bi me zdaj Robi slišal, tega mu nisem nikoli povedala, da sem šla z enim Makedoncem v hotel. Pa saj sem hotela iti samo do hotela, razumeš? Ne v hotel,
On je rekel, naj grem z njim v sobo, toliko da odloži stvari, potem pa lahko stopiva po mestu in spijeva še kakšno pivo. Seveda bi ga lahko počakala v recepciji, ampak jaz sem šla kar za njim, kot neumna, za človekom, ki sem ga spoznala na vlaku. In ko sva vstopila v tisto majhno sobo z eno posteljo in z oknom na dvorišče, je obrnil ključ v vratih in ga spravil v žep. To pa ne, sem rekla. Zdaj bom šla. On se je samo smehljal. In namesto, da bi... Zvočnik na peronu je zahreščal. Trenutek zatem je vlak potegnil. Glas za popotnikovim hrbtom se je spremenil v monotono valovanje brez razločnih besed. Vmes se je zaslišal smeh obeh žensk. Popotnik se je zagledal valove Save, ki so v brzicah drli skozi tesno dolino pod progo. In glas iz sosednjega kupeja je bil živahen, mlad, žuboreč. Nobene besede ni mogel več razumeti. Samo tu in tam je v žuborenje posegal težak in otožen smeh poslušalke onkraj stene. Čez čas je glas pripovedovalke iz sosednjega kupeja utihnil. Slišal je, kako so se odprla vrata in potem je mimo njegovega kupeja s praznima steklenicama piva šla debelušna punca v tesnih hlačah. Res je bila videti kot kos pisalne mize. Popotnik je še nekaj trenutkov počakal, potem je počasi spravil knjigo v žep suknjiča. Pogledal se je v ogledalo in si s prsti malce razmršil lase. Vzel je kovček s prtljažnika in z njim stopil do sosednjega kupeja. Odprl je drsna vrata in vprašal, če je prosto. Mlada ženska, ki je sedela v oknu, je pokimala.